Oggi si celebra la giornata di preghiera e riflessione contro la tratta delle persone. Danes se obhaja dan molitve in premišljevanja v boju proti trgovini z ljudmi, ki je letos posebej posvečen otrokom in mladostnikom. Opogumljam vse, ki na različne načine zasužnjenim in zlorabljenim mladoletnikom pomagajo osvoboditi se tega nasilja. Želim, da bi se vsi, ki imajo odgovornosti na oblasti, odločno borili proti tej rani, da bi dali glas našim najmlajšim bratom in sestram, ponižanim v njihovem dostojanstvu. Potrebno je napeti vse sile, da bi premagali ta sramoten in nedopusten zločin. Tako se je glasil poziv papeža Frančiška na koncu današnje audience. Dan molitve in premišljevanja v boju proti trgovini z ljudmi poteka pod geslom Otroci so nesužnji. Pater Michael Černi, podtajnik dikasterija za služenje celostnemu človeškemu razvoju, odgovoren za oddelek za migrante in begunce, opozarja na problem, da so ti otroci, ki so objekt trgovine in so zasužnjeni, nevidni. Zato je ta dan pomemben, da bi postali vidni, da bi jim prisluhnili, da bi vstopili v naša srca. Dati vidnost temu problemu je nujen korak. Cerkev in druge organizacije so poklicane, da so tem otrokom blizu, da imajo pogum približati se njihovi stvarnosti in odkriti, kaj živijo. Na ta način lahko družbi pomagajo prepoznati to rano, bolezen, ta zločin, ki se odvija pred našimi zaprtimi očmi. Pater Černi dodaja, da ni potrebno poenotenje dotične zakonodaje na mednarodni ravni, pač pa je potrebno izvajanje obstoječih zakonov. Treba je imeti pogum storiti tisto, kar so družbe in vlade že izjavile, da želijo narediti. To smo tudi obvezani storiti. Če so naši varnostni organi pokvarjeni, spreminjanje zakonov ne more pomagati. Pomenljivo je tudi vprašanje, kaj preprečuje družini ali šoli, da bi odprli oči in prepoznali ta problem. Če član neke družine izkorišča zasužnjene otroke, je problem v tem. Brez oseb, ki stojijo za povpraševanjem, ne bi bilo niti ponudbe. To je jasno, poudarja Pater Černi. Začeti je treba z resnico, zavednostjo, z odprtimi očmi in s pogumom. Dan molitve in premišljevanja v boju proti trgovini z ljudmi je spodbudila mednarodna mreža Talita.com. V pobudo je vključenih preko 70 držav. Dan sovpada z godom svete Jožefine Bakite, ki je bila rojena v Sudanu leta 1869. Pri 9 letih je bila ugrabljena in nato večkrat prodana kot sužnja. Po osvoboditvi se je pridružila sestram Kanosijan. Umrla je 8. februarja 1947. Leta 2000 jo je papež Janez Pavel II. Prištel med svetnike.